Spomnimo, zagorel je kombiniran traktor, ki ga je študent parkiral in ugasnil, nato pa šel z učiteljem v skladišče po seno. Ogenj se je razširil na 1500 kvadratnih metrov velik objekt, v katerem so bili hladilnica, sušilnica, predelovalnica sadja in nov laboratorij za predelavo hrane. Zgorelo je 1000 kvadratov stavbe. Gre za 1 200 000 najmanj škode pri objektih, potem se pa še v osnovnih sredstvih. Zgorel je laboratorij, več kot tretjina, skoraj 200 000, približno nekaj čez 200 000 je v drugih osnovnih sredstev. Pred časom so začeli rušiti oziroma odstranjevati posledice požara. Rušimo tisto, kar smo lahko zaradi zavarovalnice, to se pravi tisto, kar je popolnoma uničeno, smo porušili. Tisto, kar mislijo, da je ni uničeno, smo še pustili, da se bomo pogajali do konca. Potem pa imamo pripravljen načrt, kako sanirati. Pripravljajo dokumentacijo za gradbeno dovoljenje in razpise, medtem upajo na dokončno oceno in povračilo škode. S tem denarjem naj bi do jeseni zgradili nove montažne prostore. Dali bomo noter še mesarsko delavnico, pa mlekarsko delavnico in seveda tudi delavnice, ki bodo omogočale mogoče tudi tisti del izdelave, ki smo imeli sedaj mogoče nekje bolj stisnjene. Denimo za analize v laboratoriju, za kar potrebujejo različne prostore.